Ok, kako nam gre? Moram reči, da imamo dobre novice. Ma kučeno smo ljubo spomenik do konca meseca. Ajde, kakšni so rezultati? Gremo, kreativa! Kaj se dogaja? Ja, pač ni tako dober, ne? Mal sem pogledala bilance, pa sem ugotovila pač, da za ta projekt nekako... Povej mu. Ja, pač, da ni denarja za ta projekt, ne? Kako ni denarja? Ja, pač nekdo je ljudem obljubil više plače, pa nekdo se je lotil 6 reform in pač vsaka od njih nekaj stane, ne? Pa dobro, nima smisla za ugotavljati, tu je ta nekdo, rabo rešitve. Ja. Mi moramo tu narediti, da se lahko naredi nekaj fantastičnega zaston. Pa v bistvu ja. Ajmo, kreativa. A ste že slišali za umetno inteligenco? Danes lahko računalnik naredi vse namesto nas. In to deluje? Ja, seveda, seveda. Umetno inteligenco smo uporabili že, da je namesto nas pisal zakon o RTV. Bil je 95% ustaven, to je skoraj popolno. Ma ajde, pa kaj čakamo, gremo probat, akcija! Dobre, piši. Naredi spomenik, ki združuje vse Slovence. Mile, in evo. Pa kaj je to? Pa to zgleda kot dve klobasi. Očitno je naredil spomenik kranjski klobasi. Pa sam, Slovenci imamo pa radi kranjsko klobasi. Matejna, pa kaj se zdaj bava ste, ne? Pa do konca mandata bo večina Slovenk in Slovencev veganov. Ma klobase so pa vse. Napiši raje, spomenik naj simbolizira največjo zmago slovenskega naroda. Naroda. Tu je to. In, evo ga. Ja. Kaj je to? Zgleda, da je umetna inteligenca kot našo največjo zmago dojema zmago na Eurobasketu. To ni slaba ideja. Ne. Kuča ne mara košarke, ma so koše previsoko. Ma pravi, da gre tu za diskriminacijo. Ma rabo nekaj drugega. Ajmo, kreativa! Dopiš zraven prikazuje naj Slovence kot enoten narod. Brez športa. In brez klobas. Brez klobas. Tako. Ma to ni slabo. Ja. Zgleda, ka mama pa oče, ka svojega otroka vodita v svetlo prihodnost. Kaj je lepšega kot družina? Ja. Ma še primce bo hotel slikati zraven. Ma tu je to na roče hišniku ne zabetonira. Ma bodo govorili, da Robert Holob samo obljublja. Gremo naprej. Jaz bom dal printa, ti ja, pa... Ja, naročim betona, ne? Preklic. Kaj? Zakaj? Tenca, kaj je rekla, da je to z družinami preveč kičasto. Tako da, dajmo vzeti tisto s klobasami, ker za tisto je pa rekla, da je, citiram, cute. Pa to je to, gremo naprej! Če si srečen in če srečo rad bi še delil z nekom, če si srečen, daj že klikni ta subscribe. Subscribe!